Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Je dober. Bogdej, pozdravljeni v novi epizodi Kedr podcasta. Spet z gostom. Danes smo se fanti odločili, da radi spijemo, pa radi kaj pojemo. In zdaj imamo enega gosta, ki je povedal, kako to združimo. Z nami je Grego Kren, Hiša Fink. Bil je tudi natakar in so imeli leta 2022, tako da Grego Kren, pozdravljen. Pozdravljeni, hvala za povabilo, super, živo, čau. Zdravo, vseeno. Dej, gremo začeti. Z vinom, ne? Naj, ne, enega nazdravimo, ne? Ja, tako, dej, dobro je, kaj mrzu. Ja, nazdravim. Kaj je sloh somelije? On je nek povezava med kuhno pa stranko. Ne, somelije je bolj, ja, v eni celoti, če lahko združimo, tako, ko si začel, je v bistvu kuhar, ki ti da en krožnik svojo kreacijo, somelije pa do gosta zbere vino, da v bistvu naredi poroko med hrano in pijačo, se pravi vino ali kjer in kol drugo pijačo, da bomo rekli, sprav vse to v en paket pa dvigne na nov nivo. Se pravi, da vino potencira v tej smeri hrani, da dvigne okuse in obratno. Ne. Se pravi, vino mora dopolnjevati hrano in hrano vina. Ne. Zdaj da ena stvar povoz drugo. Ne. Se pravi, jaz sem lahko, bomo rekel, kot nek zakonski svetovalec, če rečemo tudi, da sta hrana pa pijača v zakonu. Ne. Ampak naloga somelija je tudi vse. Nabava, skladiščenje. Ja. Ne, se pravi, vloga somelija je v bistvu od samega štarta, če gremo, ne, sestaviti vinsko karto, glede na potrebe hiše, kjer delaš, oziroma glede na sortima hrane, ki je v hiši, potem pač to robo naročiti, se pravi, skladišiti pravilno, poskrbeti za prave hladilnike, temperature, vsako vino pravilno potencirati temperaturno, se pravi, da je, ne vem, rdeče na toliko, belo na toliko, sladko na toliko, še znotraj, če gremo v detajle, ne. In pač na koncu vse to prijetno pa na lep način prezentirati in pa pripeljati gostov do mizo. Ne. Ni do zdaj samo na tukaj imaš, bom, gremo, nijem cajta. Ne. Ne, pač jaz bom rekel tako, vino pa hrana, to je umetnost, to je duša, to je kultura. To je, bomo rekli, še iz, če gremo biblično nazaj gledati, se je začelo že vse, ne, v raju, ne, se pravi, Adam in Eva pa jabolko, evo, kulinarika, se je že to začelo, ne, na Stifajmo štriž vsako nedelo, jaz, ko sem bil ministrant, ne, dej špari iz vodo, ne, ja, ne, razumeš, sej, to je nam v kriblu dano, ne, in pač moramo gledati na to, da res moramo pripeljati hrano, pa to doživetje, ki vam ga damo, mi so miljeji, res na next level. Ne. Men osebno je najbolj, da ko vas srečam nekje po novom mestu, ki je recimo pač moj kraj, kjer zdaj živim, drugače sem Stražanc, ne, da ko vas vidim nekje, ko šetate, se mi je že zgodilo po svetu, ko sem folk videl, ko sem ga stregul kdaj, čau, pa mi maha tam nekje na trajektu sred Jadrana, razumeš, ko sem ga 5, 6 ali pa 7 let nazaj stregul, ko mi je ostalo v spominu, da je bilo vse BP. Pa to je nekaj najlepšega. Odnos, ne? Odnos, lej, tu spomini, mislim, tu je, razumeš, vse imamo fotoaparate, fotkamo potom, pa občutki, ki jih tem dobimo. Ne vem, je prele, ki ste me fantje odzvoni sprejeli, pa s tem neko zarčko, mi sem rekel, pa, se imamo tukaj pol, ki bomo verjetno teh kozarcih zvetirali. Pa to je tu. Res, pa to je tu. Pa one stare kupice male, ki smo skus cvičik spil z tega. Pa kakšen kozarc za milijon, evo tamle, pa kakšen kozarc za milijon evrov, recimo, ne? To je to, kad ti da dušo. Cviček se spije, to je to. Nema drugega. Ne? Ampak je pa tudi zelo pomemben kozarc. Je, definitivno. Danes je tehnologija, oziroma bom rekel, raziskovanje v tej smeri šlo, kako kozarc vpliva na okus vina, šlo tako naprej, da se pač to je v bistvu res skorda vesoljska znanost ratala. Ne? In danes, če gremo v detajle, ima v bistvu lahko skoraj, da že vsaka sorta svoj kozarec. Kaj pa neki kozarci, ki so pa brez pecla, to je tudi neki pač poseben za vina, ali to je, to mislim, je brez veze s neki moderna... Ja, ne, je ok, bolj je, bomo rekli, bolj modna muha, zaradi tega, da pač pecla ni, drugo pa, bom rekel tako,
jaz sem tradicionalist, ne? Jaz rabim pecu, da primem, da zavrtim. Medtem ko vse ostalo je pa pač zgodba, ki stoji za tem kozarcem. Je pa definitivno, da tiste kozarce izpreferiram osebno bolj za kaka bolj polna, močna, bela macerirana vina ali koveja oziroma rdeča vina, za kaj za te, ki je veliko več kontakta za človeško toploto na kozarcu, ki ga primeš za bučko, kar pomeni, da se tisto vino hitro segreva. Ne? Se pravi, to rabiš pol verjetno za taka vina, ki so močna. Ne? Ne bomo pil cviček zunga, ki se nam bo prehitro segrel, pol ga bomo res vam ploval, ki bomo mislili, da je kiso, ne? Zdaj ga pa rečemo dobro, je kaj mrzl, ne? Tako da je res, tisto so neke trendovske muhe, ampak tudi tisti, ki grejo v razvoj teh kozarcev brez pecla, ki jih držijo, je zgodba odzad, stoji vedno nekaj za tem in pol je pač sem stvar vsazga posameznika pa okusa, ali ti je to všeč ali pa pač ne. Kako pa med poplavo vseh teh vin, ki obstaja, najdeš tisto, kar je res dobro? Kaj to probavanje različnega, samo probavanje, probavanje? Samo probavanje, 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 kilometrina. To ni zdaj tako, kot boš rekel, da sem se po avto vsedil, bom prišel pa bom spelil, ne? Zdaj pa to je to. Ne? Skoz leta moraš prvo prijeti na okus, dati nekaj izobraževanj čez, malo bomo rekli, svoj okus skalibrirati, videti dejansko v nekih knjigah, kaj so smernice, kaj je dejansko dobro. In pol pa skozi kilometrino vidiš, kaj ti hodijo vinarji in ostali, kaj ti vina nosijo, pa na festivalih, kaj si, to je ok, zakaj je to ok, zakaj je to ni ok, kam bi to kombiniral, se pravi, ok, v naši hiši imamo to hrano, to vino bi šlo v tem super, to žal ne, in pol delaš selekcijo na podlagi tega. Ne. Zdaj, kaj si omenil šolanje, kako v Sloveniji prideš do poklica someljeja? Zdaj v Sloveniji bom jaz tako rekel, imamo... Jaz bom tako rekel, jaz bom osredotočil se pa, ne, da me ne bodo ostali skregali, ne, kolegi, ki imajo ostale šole, pa tu jaz vedno apeliram na tiste, ki so mednarodno priznane šole. Ne. Se pravi, da če že nekaj delaš, da greš, da imaš papir, super. Tako da jaz bom tukaj izpostavil pač pustmo štajerske somelijeje, ki so top vrhunski dečki. Jaz sem šel v Tačrnim, se pravi, ne, štajerci so zeleni. Jaz sem šel v Tačrnim primorcem, zato je, ker so v mednarodnem združenju ASI. Tako da jaz sem tam začel prvo stopno. Tako da za tistega, ki hoče neko težo dobiti zaradi papirja, da mu bo veljalo tudi po svetu, pač naj grejo na primorsko sekcijo, ali pa vinska šola Belvin. Robert Ogorjak, on ima licenco, da poučuje VST, Wine and Spirits Education Trust, in ko sem jaz prvo stopno naredil pri primorcih, sem šel pol VST probati, da vidim, in pol me je to gnal naprej in sem videl, da mi ta angleška šola drugač da več, meni osebno tist trenutek, in sem šel pol drugo, tretjo stopno dela, zdaj pa neki cajta se matram še z enim izpitom za zadnjo četrto stopno, da bom bil pol, če lahko rečem, tisto častitljivo, redko množico, v bistvu na dveh rokah jih lahko prešteješ v Sloveniji za najvišjo izobrazbo. Črni pas za vino vždu. Črni pas za vino, tako ja, Black Bear, ja. Tako. Kaj pa okus? Okus se verjetno ti tudi te čez leta spreminja. Je res. Kako pa pol verjetno ti tudi kakšna vina, ker si jih 3 ali pa 5 let nazaj ne bi predlagal, mislim, si jih predlagal in zdaj ne bi? Je, tukaj sta pa pol dva glavna faktorja. Eno je to, da se jaz kot skozi leta razvijam, pa spreminjam svoj okus. Se pravi, to je pač naravna selekcija človeka skozi razvoj. Drugo pa tudi, da se tisto vino, če ga tistega letnika nimaš več, je vsak letnik drugač, ko pride na trg, je vsako leto drugačno. In je lahko tudi vino samo tako, pa v tekom postopka kletarjenja, že v vinogradu bilo, pardon, v štartu, drugač, pridelano grozdje, kot je bilo takrat, in se bo draža polo flaši, da je drugačno. Ne? Iščeš, sprobavaš. Tako da recimo, ne vem, ko si takrat rekel, wow, tist letnik cvička je bil pa top, ne, ko se ga spomnaš, ej, ta letošnji pa od tega pa ni tako dober, ga ima pa sosed majka. Ja, ne, in to je tu, ko se je verjeten igral malo, letina je bila drugačna, pristop v kleti drugačen in pač privede do nekega drugega scenarija, ki na koncu da rezultat tak, kakršen je. To ni nobena slaba stvar, pač fajn je, da nismo monotoni, ker pomeni, da imamo, ne vem, če priješ v hišo Fings, da boš pa dobil samo tu vino, ali pa boš prišel v Janezu na Trško goro, pa boš imel sem tist cvičk, ali pa, ne vem, v Podgoro, tam s pogledom na Novomesto, na Gorjance, ne, boš dobil pa sem enega in izga skos, ne? In to je fajn, da se zadeve menjajo, da tudi vidiš, kako se leto odraža in pol tudi okus spreminja. Ne? In s tem pol veš, o super, letos bo imel pa tega, drugo leto imel tega in pol tudi gosti vidijo, da ne spiš, da si v koraku s časom. Ne? Ker to je isto, kot da bi vozil en avto 100 let. Ne, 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 ne bom. Ne? Pol pa prideš že z onih starih amortizerjev, ki že vse škocle na, ne vem, na neke zračne blazine, recimo v današnjem cajtu.
pa tu jo sedeš, naj rekla ena stara mama. Ne? Ja, vem ti, ne razumeš. Pri vinih je isto. Prej si rekel, se pravi, serviranje vina oziroma temperatura serviranja je tudi zelo pomembna. Kaj narediš, ko imaš, ne vem, shranjuješ vino na neki temperaturi, ki predem, da so nižje, moraš ga pa servirati na, ne vem, 10 stopin višji temperaturi. Kaj ga daš v mikrovalovko za 5 minut? Ali? Ja, ne, ne, to ne, mislim, lahko biti v reči, ampak buh ne dej, ne. Pa daš lahko sem začim, pa imaš kuhan vin. Ne, tako bom rekel, lažje je vino segret, kot ga pa ohladiti. Ne? Zato je, kad če ga ti prehitro ohladiš, ga šokiraš in dejansko bomo rekli, izgubi one lastnostni, ki bi, do katerih bi sicer prišel, če bi vino počasi hladil. Najbolj lep primer je pri temu penina. Ne? Jo, imam paniko, moram penino ohladiti. Kam je daš? V frizer. Kaj se zgodi? Voda zmrzuje prej kot alkohol. Ne? Je res. No. In zaradi tega faktorja boste vi izpostavili vino šoku in bo voda, molekule vode bodo začele prej zmrzvati oziroma se hladiti k alkohol in napram tenu boste imeli penino drugačnega okusa, kot če bi jo danes dali v hladilnik pa jutri popili. In tu lahko simple recimo doma naredite, primerjalo boste videli. Ne. Kaj narediti v tem primeru? Jaz rečem tako, če je vino recimo belo ali rdeče prehladno, zadevo lepo simple rešimo ali jo v en tak prelep dekanter, pretočimo se prav, če vino z usedlino dekantiramo, ne? Če pa nima usedline, pa vino prezračimo, pa mu naredimo sem plus. Se prav, dekantira se ne vsako vino, prezrači pa se vsako vino. Ne? Okay. Get it? Yeah. Okay. Razlika je sem ta, da tista vina, ki prezračujemo, nimajo usedline, razlika je pa to, da uporabljamo svečko, ne? Ko dekantiraš v dekanter, da usedlina ostane v flaški. Hmm? To so ti trdi delci, ki recimo od barve, od taninov, pa to ostanejo skozi postopkom staranja, ali pa zaradi tega, če vino ni filtrirano. Kaj svečko? Kako? Svečko. Se pravi, pa ne ono za nabritov. Ne ono romantična, jo pržgeš. Aha, okay. In potem ti, ko nalivaš, gledaš, postaviš flašo, vrat, ki natakaš noter, okay, pod kotom in v svetlobi svečke na vratu vidiš odsev od zadi svečke in vidiš, če pride do tega, da gre sredina že čez vrat kazot spave, ne? Merkaš, da ti to ne steče čez in svečka ti pomaga zaradi dodatnega vira svetlobe, okay. Da ti vidiš čez. Ne? In ja, jaz traj rečem tako, ali prelijemo oziroma prezračimo vino, dekantiramo, ali pa celo narediš rahlo mlačno vodo, pa daš noter, ampak ne sme biti pa vroča. Rahlo mlačno pa ga spraviš do želene temperature, v poletnih dnevih pa dondonske smo, pa daš, če ga zun pustiš, bo že prehiter to vore. Ja. Kaj pa, kakšno imaš pa mnenje o teh hugotih in različnih, glede na to, da pač imaš neko izobrazbo v vinih, aj to kvalitetno vino, ali so te hugoti pač neka spet modna muha, kot nek način koktejl vinski. Koktejl vinski, ne. Zdaj, ali govorimo o koktejlu hugo, ali govorimo pa o tem že pripravljenem hugo, ko ga v flaši dobiš, ne. Jaz bom tako rekel, vse je vezano na kuk dobro osnovno surovino, imaš se pravi kvalitetno robo, ne, po domače povedano. Definitivno boš ti boljši hugo na redu, tist, ki da kaj nase pa na surovine, na kvalitetne, bomo rekli, na kvalitetno robo, če imaš ti, ne vem, vrhunsko penino, vrhunski bezgov sirup itd. in to narediš. Je pa res, da mnogi nimamo časa za to. Ne? In tukaj pol nastopijo te velike firme, ki imajo možnost, da to naredijo, pa ni nič narobe. Je pa res, da moramo merkati, ker v teh firmah so pogruntali eno dejstvo, tako kot smo vse pa so pogruntali, ne? Se mene se tudi vicem dec pa pu, ne? Da največja droga na tem svetu je kaj? Je cukr. Ne? In tukaj oni lahko naredijo, bomo rekli, kaj odzad lahko naredijo je, da ti naredijo, bomo rekli, hugota lepšega, kakor si ga, ti ga knjiga ne zna upisati. Ne? In to je pol to. Pol pa kakor boš zdaj zaup v firmi, od kjer bo to prišlo. Ali so oni kemiki, ali niso kemiki, kaj dajo not gor, tu noben ne ve, to samo oni vejo. Ne? Je pa res, da je poplava teh velik na trgu in da je konkurenca velika in da se morajo merkati okoli tega, ker to so le cenovne politike, ki niso tukaj drage, so pa money makeri, kaj pomeni? Če se boš ti nekomu prekupil do dobrega hugota, delaš v flaši, bo šlo v promet, ne? In bondons, kaj se zgodi, polet, ki greš v trgovino, ti pa še hugo, ki si, jaz bi pa tu doma pil, nimam cajta, si ga drdit, si ga kupaš in je dostan poln kozarc leda, bom, čez, to je tu. Tudi ne rabiš predhodno hladit. Pa gre v bistvu za hugo nekak penina, kolikor sem te razumel, pa bez gosirup. Bez gosirup, pa malo radenske, to je tu.
To je to pa na nek način na perol ali pa tako. Perol sem, da je zapelan na smer bazgoga sirupa. Na belo. Na belo, na belo, tako. Če špricer ga ni, no, ne vem. Ja, tudi vsi recimo pravijo, joj, so milijaj, tu ste pa vi uni izobraženi, ne, alkoholiki, ne, imate papir za to, da pijete. Ne. Jaz sem leta nazaj, ker sem prišel na Dolensko živet, pa delat sem rekel, joj, jaz pa špricer, ne, no, nikoli v življenju pil, meni za to gnus. Pa zdaj pijem polet, ko sem že in špricer. Zarečenega kruha. In se največ poje, ne, ne, tako da, to je res ena taka lepa stvar, no, skozi leta vidiš, da prahajo tako, kot stari ljudje. Dajmo mi zdaj tole naš cviček malo prezračiti, a? Ja, nujno. Čak, malo moram popiti, škoda, ali veliko, ali sem jaz govorim pobje, no. Čin, na zdravje. Ja. Ja, se pravi, bova mi dva uporabila, veš, kaj si prej sveč, ko smo šlo, ne? In pa ne ono tam obriti. Pa tudi ono za temperaturo, ne? Ja. Zbir. Zdaj, recimo dekanteri, oni malo klasični, ki jih vsi poznamo po obliki, so kot una vaza od spod, ko so malo odprti, ne, tako pa primeš za roko, pa to. Imamo jih zdaj več vrst oblik itd. itd. Meni je tale nekak najbolj blizu, zakaj, za tega, ker imam prst noter, ker lažje pol natakam, ne, in pobije, ne, pri flaškah, če ste kdaj opazili v njih buteljkah, ki so, ne, una lukna niza prstek noter, ne, ki vsi mislijo, pa penine natakajo, to je nepravilno. Zakaj? Zato je, ker tisto je vse bilo kopirano, zato je, ker je Dom Perignon sprefekcioniral šampanca, on ga ni ustvaril, ga ni naredil, ampak on je bil najed za to, da prepreči pohanje steklenic. Ne? In tista lukna v flaši noter, poleg tudi je pogruntil, da treba kaliti steklo na oglu, ne na lesu, tako ko so Angleži delali, da je bilo steklo prav steklu kalit na oglu, ne na lesu, da je bilo močnejše, je drug faktor bil lukna od spodi, zakaj? Ker je pritisk dol vedno v dnu udaril in je dnu izbilo. Mm. On, kaj pa lukno naredil, je pa obrnil ga nazaj, obrnil ga nazaj in se je enakomerno porazdelil. Ne? Tako da flašo, kjer okol, lukna, ne lukna, se vedno drži takole in ti deluje v bistvu kot podaljšek roke. Ne? Mm-hmm. Tudi kot če ste gledali Terminatorja, ki sem roke spremenil v meč. Ne? Bam, to je naš meč, podaljšek, to je to, pa sem imel jih. Ne? No, zdaj bomo tale lep cviček, drugače res dober, ga bomo prezračili in če bi imeli mi tukaj le svečko, ki je tale kozarček moj, bi jaz prijel flaško, jo odprl, buteljko gor dal levo, desno, reči, piši, kot hočeš, prijel dekanter, si namestil in potem bi jaz gledal, da je svečka iza mojega vrata steklenice, v katerega bi jaz gledal in bi jaz takole natakal, ampak zelo, zelo počasi, da se tega žborenja oziroma glu čim manj sliši in ko bomo prišli do konca, recimo, če bi imelo vino vsedlino, bi ga ustavil, preden gre ta vsedlina čez vrat v dekanter. Zakaj? Ker tista vsedlina so to te fine droži, kvasovke, ki so ostale. A ni tudi vinski kamen na nekaj? Tudi tako, vinski kamen nastane zaradi tega, ker je vino čim manj, bomo rekel, vplivano iz strani vinarja, se pravi, vinski kamen je v vsem vinu prisoten. Ne? Samo pol je, kako se odraža ali pride ven ali ne. Vinski kamen se ponovat vidi pri tistih vinarjih, ko je bilo vino samo ohlajeno, da se je stabiliziralo in pol nafilalo, pokaže se pa takrat, če pride do temperaturnega šoka. Se pravi, enkrat imaš iz kleti, ga daš v avto, pa se nekam peleš in se ti na poti, ne vem, iz 8-9 stopinj se greje hitro na 30-35 in pol, ko se nazaj ohladi, se pač naredijo kristali vinskega kamna. Pač to je mogoče vizualno moteče, ni pa s tem nič narobe. Ne? Kaj pokaže, da je pač naravno vino? Da je, ja, to pomeni, da je samo vino, bomo rekli, pure nature, če lahko rečemo. Ne? To predvsem vela za ta vina, ki so čim manj kukarkol vplivana z različnimi faktori. Ne? Tako. No, in to imamo potem noter, če imamo sveža vina, se pravi tekočega letnika, damo noter, zavrtimo parkrat in se to razbohoti, ko pride v kisik, za stik za kisikom in je ready to go. In natakamo in pijemo. Ne? Tako da pač natočimo. Čak. A ja, se res. Do fukavle pa do tokavle se ne. Ja, no. Vas bom pa popravil, strokovno. So rekli, da pravi, da naj se dotakati ne bi smelo, ne. Odvisno je, koliko imate v kozarcu. To pa sem zaradi enega razloga. Pri rdečih ni tukaj problematično, ne.
pa se lahko počaka. Pri ostalih pa, če so pivci počasni, mi tu nismo. Ne? Je pa fora, da v bistvu s tem naredite uslugo vino. Zakaj? Če vi pijete belo vino, penino ali pa karkoli, počas krap, nizko temperaturo, kaj se naredi v kozarcu? Se greje se. Bravo. In ti, če ga dotočiš... Ti si školovan. Brez mikrovalovne. Brez mikrovalovne. In če ga ti dotočiš not mrzoga, v topoga, kaj narediš? Se pravi, temperaturo popraviš. Ne, ti mu v bistvu slugo delaš, da je pivc bolj zadovoljen, da pač dobi vino na ta pravi temperaturi. Ne? Tako da je res, če boš imel pol kozarca, ne boš odtakat. Ne? Če boš imel pa res tretjino, pa je dovoljeno. No? In s tem v bistvu narediš slugo. Kakšne so pa zakonitosti pri teh zdaj? Kaj so zelena vina, oranžna vina? So vse neke novitete, niso? Ja, jaz bom zdaj tako rekel. Imamo bela vina, roze vina, rdeča vina, pol znotraj tega pustimo peneča, sladka, in pa ja, pojavlja se kategorija tako imenovanih oranžnih vin, kjer pa tukaj bom rekel, dela krivico ena in druga stran, ki to prakticira, ne? Ker zopet, koliko sem prej rekla, ne? Niso vsa oranžna vina naravna vina, oziroma so naravna, oziroma less intervention wines vina pridelana, kot se le da po naravni metodi. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker oranžna vina pomeni samo, da je v bistvu v kratkem povedano belo vino narejeno po principu rdečega. Se pravi, daljši kontakt s kožico, da se macerira, pridobi na barvi, potem pa lahko mikro ali pa hiperoksidacija še potem v sodu in to je to. Kakšen je pa roze? Roze je pa kratek stik rdečega vina, oziroma ne rdečega vina, rdečo sorto, samo kratek čas pustiš macerirati par ur, ne vem, 6, 8 ali 12 ur in potem sprešajo in gre naprej v fermentacijo. Je pa se pravi, tako, oranžno vino, dlje časa pustiš rdeče vino, pa dobiš oranžno vino, rdeče, manj časa pa dobiš roze. Roze, tako. Če pa rdeče pustiš dlje časa, pa spet pa še rdeče dobiš. Ne? S tem, da roze lahko dobiš ne samo na ta način, da je krajša maceracija, ne? Da kratek čas leži na kožicah, ampak lahko tudi z mešanjem belega in rdečega. To je dovoljeno. Ne? Kaj pri ledeni trgatvi je pa pol oranžno lahko? Ne. Ledena trgatov je pa, bomo rekli, pure natur, kukor je le možno. Ne? Tam dobite pa res čisti grozni sok, to pomeni, da morajo biti določeni zakonski kriteriji izpolnjeni, da je ne vem koliko, pač nekaj x dni, pod minus stopinjami in da se v bistvu ledeno zamrzljene grozne jagode pobira in se to na hitro sprocesira z enim posebnim postopkom, kjer v bistvu preša loči vodni del, zamrzljeni del stran od soka. In gre samo sok ven. In gre samo sok ven. In ta sok gre pol v fermentacijo. In to so najbolj čisti možni sokovi, ki jih lahko dobiš. To je kak izkoristek pol 10%, 5%. Zelo malo, ja. Kaj pa zelena vina? Zelena vina, lej, te pa upravim, te pa prvič slišim, lej. Bom ti pol pokazal. Upam, da niso kakav. Ne, ker recimo imamo tudi tuno varianta, ko so Španci pa gor dol kao z neko posebno metodologijo, ki imaš že kao blue wine, modra vina pa gor dol. Pa recimo z obratno osmozo že prakticirajo kao vina brez alkohola. Ne. Zdaj si pa predstavljam. To so, no, to smo se zdaj sprašvali, če obstaja. Per obstaja, zdaj pa če tudi vin obstaja brez alkohola. Ja, obstaja, ja. In je celo trend ratov, ampak so različni master wine, ki so dal često pa degustirali ta vina, iz iste kleti recimo eno vino, ki je imelo alkohol in to vino, kjer mu je bilo odvzeto alkohol, je razlika. Pač alkohol je, sorry, nek kor, neka mašina vina in je isto, kot da bi, ne vem, v Ferrarija bi kupil odmel pa od golfa mašino, no go, ne. Pač roko na srce, hvala Bogu, da daš tistim, ki ne pije alkoholo, neko izkušnjo, da dobi nek približek. Ampak zakaj bi pokvaril nekaj, kar je bilo z narave, bilo tako lepo dano, no? Amen. Ja, no. Pardon, ja. To je, kada bi teka travo, kad jo im vzeli THC ven, pa vse to. Se prav čike. Ja, evo, pa zato čike. Ja. Mislim, boh ne da je upam, da nas nam iz ministrstva ne gledam. Smo pa vsi polnoletni, to je glavno, ne? Na zdravje. Na zdravje, čin. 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 Op. Zdaj, tle se boj si prinesel kar enih nekaj vrst kozarca, no? Ja. Pa če bi še mi počas čez od najbolj oskega do najmanj oskega, kako je rekel. Ki bi pa ti pa v kozarci govorimo, ne? Ne posebno cent, ne? Čakaj, ja, ne, se vidiš, kje so najbolj debeli, pa najbolj debeli. Kozarci, seveda. Ja, zdaj, kukaj smo prej rekli, kozarci ful vplivajo. Tam ali bomo tle. Pa daj mi ga v roke, mislim kozarci. ne,
Dobro. Si imel še dve na lagerju. Ja, sem vedel, da ne bom raj pustil. Pisem pa še nismo spili enega litra, ne? Sej, kaj pa je litr za dva, če en ne pije. V glavnem, v današnji zmedi tega sveta, ki stremijo k neki popolnosti in tako naprej, je tudi tako imenovana rocket science napredovala v steklarski industriji oziroma v pivski. Dondons, če ste pivoljubci, tudi vidite, da med pivom imate različne oblike kozarcev in tako naprej, to je z razlogom in prvino tudi. Ne. Začeli bomo z neko osnovno obliko, to je nekak sedaj univerzalni kozarc za peneča savina oziroma šampance, ampak bomo rekli na neki osnovni ravni. Ne. Pa niso tudi peneča vina tisti, ki so čist nizki pa ful široki. Ful široki. Iz nekih starih filmov. Tisto je old school in v starih časih so dejansko imeli take kozarce za šampance. S tem, da še z enim dodatkom, če smo šli 6 stoletja nazaj, da so bili pobarvani ali pa celo kelihi kovinski. Zakaj? Zato je, ker niso delali, niso imeli takrat še tehnologije, da so odstranjevali finih kvasovkon. In ko so šampanc odpirali, so se vne kvasovke premešale. Na okusu ni bilo toliko moteče, ko so bile fine, vizualno je bilo. Ne? In so pol v tiste tako imenovane barvaste kozarce ali pa kelihe dajal, da so vizualni aspekt skril, pil pa so. Ne? Ampak kaj pa je razlika med tem pa med tunim širokim kozarcem? V tistem širokim kozarcu se aromatika prehitro zgubi, pa CO2 gre hitro ven. Oni klasični tulipani, ko so bili ful oski, če se spomnite, oni fluti klasični, ne? Tam je bil pa problem, ker tam so pa delali sem na tem, da so CO2 propagirali, sem da so perelce šli ven. Ni bilo pa delano na aromatiki. Ta je kombinacija med unim ta drugim, kaj bom predstavil pa tem. Se pravi, kot flut, ampak gre malo na širino in pol se zapre. Se pravi, CO2 še zmer lepo laufa, ampak na zdravju res je, videl, se ti videl. Se. In CO2, ki laufa ven, hkrati aromatiko vina sprošča, gor je pa kozarc malo zožen, da to aromatiko zadrži. Tako da v prvem štartu, kadaš na nos, itak ti CO2 butne, pa pa malo zavrtiš, gre CO2 ven, se pa aromatika razvije. Veš, da je res. Jo. To so pa te mačke, ki so okoli. Alergičen je na muce, veš. Kaj sem jaz dobro? Na muce? Na mačke, ja. No. A ja, no, pa no, je dobro. Mi imamo enega klemačkonov, ki pol. Kar ne, gosti ne poje, maček poje, okay. Pa zmeri, ki pridemo, nas pride pozdraviti, ampak da ima moj mene 18-20 kil. Vi imate risa, pol, dobro. Risa, ja. Risa imate, dobro. Podgorski ris. Tako da ja, to je nekako univerzalni kozarc za penine, pa za šampance, če lahko rečemo, ampak osnovne. Medtem, ko šampance, če gledamo one osnovne tri sorte, ki jih poznamo, se pravi Chardonnay, Modri Pinot pa Pinot Meunier, se lahko streže tudi v kozarcu, ki je narejen za Chardonnay, Modri Pinot ali Pinot Meunier. Ne? To je potem v solo varianti ali pa takih malo bolj bogatejših zgodbah. Pol pridajo pa ti kozarci poštev, ki bodo pol naprej bili predstavljeni. Ne? Kahle, tako. Tako da tega dava nazaj. Lahko še poveš, kako se drži kozarc pravilno. Ja. In če so razlike med, kako držiš različne kozarce. Vedno vse kozarce, ki jih uporabljamo, vinske, držimo na spodnji tretjini. Se pravi, polovica je meja, raje spodaj. Probamo vrteti tisti, ki imamo izkušnje, da ne polijemo, če pa hočemo se naučiti, kako se kozarc vrti, pa da nismo zihar, če bi polil, je pa full simple, damo pa sem kozarc lepo na trdo podlago, pa samo malo zavrtimo okrožno in se bo lepo zavrtel. Če pa to ne gre, pa špricer naročiš. Dobro, kaj mrzo, ne? Zdaj, to je nekak najbolj pravilen pristop, noben ga nikoli ne opozarjamo, če kukorkoli drugač drži, nekateri držijo tudi za dno kozarca, ki hoče biti malo bolj poš, to je ok, tisti, ki držijo tako, je že, bomo rekli, tam, uno pa... To so pa mamice srednji. Ja, ne, pa, ja, to pa pomeni, da nima cajta, ne, da more popiti, pa da gre, ne? Ja, ne, hecam se, pač, ampak to ni nič narobe, marsikateri držijo kozarc tako, zdaj tisti, ki imajo voljo, da se učijo, da jim povemo, kako je pravilno, zakaj, in povemo, ne, drži se ga pa tako, ne, zaradi dveh aspektov, prvo za tega, ko se kozarc segreva, oziroma vsebina kozarca segreva, drugo pa... Pa kaj ne zgledaš. Ne to, ampak človek ima na sebi vsak trenutek umazanijo oziroma maščobe in to se odraža na kozarcu prstni vtisi. Yeah. Sploh pa, če kaj ješ finger food ali pa hrano ali pa karkol, če si ne obrišeš, greš gor, ful grdo zgleda. Samo to. In poti lahko zame prstne vtise in odrejo tvoj sef in bajto in vse, ne. Ja, in pol nekaj zvajo nekdo je dejansko fotr. Se viš, a zdaj se ti pa ne bo kašljalo, ali kako.
Ajde, dobro je. Zdaj sem začel jo. Ti ga dam nazaj v roke, ajde, ja, zamenava. Daj malo večji, pazi. Ja, tako. To je v bistvu en, jaz rečem, da je to univerzalen kozarec zame, ki ga lahko uporabljamo za degustiranje v celoti. Drugač je to kozarec, ki ga uporabljam jaz osebno za sveža bela vina, pa tudi za peneča vina. Komod, če ti zgani, taka oblika kozarca odlična. Isto se drži gor dol, drugače je to v originalu, ne bom firme omenil, ampak kozarec za Sauvignon Riesling, imamo pa velik firm, ne da bomo propagirali, ampak recimo... Tako je kaj dal? Ja, se pravi Lehmann, Riesling, ne Lehmann, Riesling je sorta, Lehmann, Riedel, Italese, Schott, Zolt in tako kaj naprej. Kaj pa slovenske steklarne? Rogaška ima vrhunske kozarce, top. Ne, steklarna Hrastnik gre bolj v steklenice. Pa v oni delajo za viskije pa take zelo prestižne flaše. Ne? Tako, ja. A to je še prejšnji menedžer, ki je dvignul, bomo rekli, to steklarno Hrastnik, gospod Andrej Božič, dvignul v zelo kratkem času iz velikega minusa v velik plus. Ne? In naredil samo simple politiko, sky is the limit, gremo top produkte, top cena in gremo in moj ratelj. In to je en človek, ki sem mu še danes sklanjen, ki sem imel to čas, da sem ga spoznal in ga stregu v moji somlejski karieri in v tem segmentu, kar je delo, je kapa dol. Tako da Rogaška... kar delajo oblikovno, gor, dol, top. Definitivno moramo podpirati lokalno, ne, se pravi, razmišljaj globalno, kupuj lokalno. Edin tako bomo prišli, pa vsi splezali čez. Ne. Tako da to je v bistvu sveža vina, kozarček, ne se tega kar ruken, ne. Mislim vino. Ne, na tega moram na tretjini dol prijeti, modeš. Ja, ja, mejhem peco je, ne. Ale, po lastniku se zgleduje kozarec. Ja, pa tehničar, tehničar. To. Ni vse velikosti. To je recimo originalno kozarec za Chardonnay. Ta je lep kozarec. Ja, ta je ful lep kozarec v starih bukvah, bi rekel, tu pa za rdeče vino, ne? Se ga lahko primeš. Ja, ne? Ne, tudi gre, nekaj gre noter, ne? Ja, en deci je malo, ne? Ja, ne, ta kozarec, če bi noter ga notešili, je skoraj pol litra. Mhm. Kaj ima pol zadan 7 deci? Ta zadan je pa malo 7 deci, ja. Ali celo malo več, ne vem točno, ampak ja. Kozarec na dan. Ja, kozarec na dan, ne. Sem, ne, me se ful, ne, ali to optična varka, ampak ful ne zdaj, da bi šel kljeno od pol litra. Ne, kam sem? Ja, verjamem na besedo, ampak tako mislim. Ne, tole le imamo tik švoh prst pod litrom, ne. Ja. Ajde, pa da vidimo, če gre. Sem boš ti pol popil? Ne, bomo nazaj stočili. Ne, kaj bo... je širok, kar teče noc. Ti mater. Se ga ima polno igra, tako da bo šlo čest. Srce, va? Še več. Si prijem, ne? Ja, ne, pa se verjamem, sem pač tako... Zdaj ga pa den jamo v roke, če si ljubo. Kozarca? Ja, kozarca. Ne, hecam. Ja, ne, volumen pri kozarcu, pri takih vinih, potem bo na bogatejša, ki gremo, je ful pomemben. Zakaj? Če že narabimo ga dekantirati, da pride čim več zraka noter, da ga zavrtiš, da se vino razbohoti pa razvije. Ne? Zakaj pa more do polka iz dekantere zapiti, če že tako kozarci? Ja, se manj prezrači. To pa zaradi večjih faktorjev. In kozarce, ki so šli v gotavljah po sortah, ima vsaka sorta svoje organoletične lastnosti. Ker pomeni, da ena sorta bolj stremi na temu, da pade na paleto jezika na sladko stran, ena bolj na grenko itd. itd. In recimo tukaj bi šlo sem po zlati sredini, bi sem cukrčeto. V grl direkt skoraj, ja, tako. No, in recimo tukaj, ki je širok kozarc, se pravi, dobiš celoten spektr po celotnih ustih. Ne? Kaj ti nagneš, se ti po celih ustih lepo razlije. Medtem, ko za peneča vina, pa za tist prvi je bolj oži, pa v začetku gre bar na konico jezika, pa po sredini. Se pravi, vse je z razlogom, na kater del jezika ti bo padlo vino, ko ga boš tipil z kozarca. In s tem se propagira zopet določen tip okusa, ki ga imamo mi na jeziku. Ne? Vemo, da živčni končici po jeziku so enakomerno razdeljeni, ampak so določeni segmenti jezika, ki so mogoče bolj občutljivi za ali sladko grenko in tako naprej. Ne? In to je to. Dobro, zavodil vseeno. Ne? Ja, zavodil vseeno. Čeprav boh ne dej, da bi te moj kolega Niko Huber slišal iz Kano Water, kaj prvi so imeli Slovenije za vodo. Maš tudi to. So imeli za vodo. To je znanost, ne se hecati. Kaj veš, kjer je pipe pije? Ali... Že dejansko, ne, kaj imaš različne segmente, jaz tukaj pa nisem notov doma, to bi mogli njega povabiti, bi bil ful dober sogovornik. Kada dejansko imaš recimo arteški izvir, ki je samo izlivni izvir, pa ledeniško vodo, uno vodo, tisto, mislim, to je noro, bolano, ampak je dejansko razlika.
Ja, se čutiš, koliko so one reklamne vode, ki so iz Kamnika, prav čutiš, ki ni dobra. Švarješka najbolj izvega. Ja, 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 Zvanjška Dolenskega največjega zajetja. Ne? Čeprav moram reči, da se pa moram pohvaliti, da imamo na Dolenskem res dobro vodo. No. Sam trda voda imate. Ja, je res, ampak po moje smo ena izmed redkih držav, tako da greš pipo, odpreš pipi. Kjerkoli piješ, boš pil. Dober pil pa. Dober pil, ne, ker to je pa danes, to je pa rato že luksus po svetu. Ne. Sam malo greš ven iz Slovenije, pa hiter vidiš, da... In to je recimo kozard za dotično sorto Chardonnay, drugač pa uporabljamo tudi za bele koveje. Se pravi, malo... Kakšna je pa vrsta kove? Kove je izraz, ki sicer izhaja iz Francije, originale v šampanje, ker se vse začel, ko so začeli mešati več sort skupaj. In po naše kove pomeni izvrst. Mm-hmm. Pa tega previdno predajem nazaj. Bo tnežen nazaj. Ja, vse tega vam pa samo zveš, da jih odmaknem. Ja, tako. To je v bistvu zelo mehna razlika. Če gledamo, ne, ta je od spodaj bolj širok, pa gor skoraj da raven. Ta je pa malo bolj odrezan, pa gor bolj zaprt. To je drugače originalno kozard za modri pino, ampak ga lahko uporabljamo tudi za bele zvrsti. Jaz ga osebno uporabljam za bele zvrsti, z razliko od tistega, zakaj za te, ker ima zgoraj bolj zaprt del, ker pomeni, da aromatika dlje časa moto stane. To je en izmed primerov kozarcev, to je pa v bistvu men en izmed najboljših kozarcev za rdeče vino. Kaj, 7 deci? Bi človek mislil, da se že odprej kje poznava, bo znala. Ja, to je res, ampak za te, ker tudi sam pijem dobre merloje pa kabrneje, pa vedno, kada danes gremo v gostilno, daj mi kozarc kabrneje, ne? In je to sem zaradi tega, ker je v določenem obdobju prišla neka tržna niša tudi skozi filme, pa tako gor dol na trg, kao Cabernet pa top, medtem ko vedno je una hrbtenica po vsega odzadi pa vedno mrlo. Ne? Da, tako da unka pije dober Cabernet, sem zaradi tega, pač, ker hoče Cabernet, ker pozna sem to sorto, pejte počasno dober mrlo, pa bo tudi kaj dober vin. Če imaš pa oboje. Kašen pa je dober mrlo? To me je vedno zanimalo, pač ne se za mrlo posebej, ampak vi probavate vina. Ja. Vi kot someljej ugotovite, iz katerega kraja, iz katerega leta, to lahko vse ugotoviš na podlagi okusa. Yes. Kako pa veš, kaj je dober merlo sploh? Če ti dam 10 različnih, kaj mora imeti ta prav merlo? To je kakšna knjiga, da piše to pa to pa to mora imeti in ti na podlagi tega pol oceneš, to je dober merlo, to pa ni dober ja, merlo. Ja, zdaj smernice imamo, ki ti knjiga recimo lahko pove, merlo diši potem, pa okus naj bi imel potem. Ampak kaj je pa dober, pa kaj je pa slab, ti bom pa sem nakratko odgovoril, lej, da je to vse stvar posameznika, isto, ko so Dolenca na Gorenjskem vprašali se, veš, ne, ti, ko so, da je pil že slab vin, ne, pa rekel, ja, pa so vprašali, in kakšen je bil, dober, hlo, ne, fora je ta, da skozi kilometrino, ko smo prej pa debatirali, ne, dober, no, pa se ne govorimo o veličini. Ne, mora, da to je naš intro. A res govor? Ja. Kdo? Lej tudi pogledal, nikam pride. Pa ne, jaz sem videl, je to je Lukanov Kevdor, pa tukaj sem jaz kot mulč že bil. Razumeš, pa sem takoj. Tam, ko sem se vozil gor, pizdo, tam vidim, ali tam je konc ceste, pa Google te pa tam nekog majno pelu piše, ne? Pa jaz tam enega strica vprašam, ej, kakaj veste, kje je od tega pa tega Kevdor? Pogleda, ne, kam pa grijete? Pa dober, pa oni pobje, ki imajo un, nek podcast snema v Kevdru. Ja, sem dol naprej, pa jete še tablo, imate Kevdru podcast. Vsi vejo, razumem. Ne, nisem vedel, ne, ampak top, ne. In ne, pri Merloju, ali pa nasploh, pri vseh vinih je tako kilometrina. In jaz sem tako, da imaš neko razmerje, da je vino harmonično in to moraš ocenjevati. Se pravi, da je alkohola ravno prav, da je kisline ravno prav, da ni sladkorja preveč, da ni taninov preveč, da je polnega okusa. Ne? In pa da traja. To je najlažje biti povedal, pa se upravičujem puncem, razumeš, da ko greš s tako zvečer spat, da se isto zjutraj zbudiš. In to je pri vinu, da traja. Ne, ne pa da je vino, mi to temu rečemo, našminkirano, veš, to je isto, kot bi bejba zvečer si dala tu gor, pa vino vohaš, wow, pol se pa predrameš, pa zjutraj zbudiš, pa vidiš, da tu ni tu, ne, si pa na drugi strani pol vino probaš, ti pa vse dol pade. Wow, ne, ni to tu. Sorry. Dobesedno. Je dobesedno, ne. In pri vino je doskrat tako, da aromatika prevlada nad okusom, medtem ko bi moglo biti ali raj obratno, ali pa biti složno.
In to je pol, ko govorimo o tej kvaliteti, kakšen je dober merlot ali pa nasploh kakšen je dober vin. Ne? Okay, zdaj pa gremo če na tekmovanje za sommelije. Kaj je to, obstajajo različne kategorije, kaj vse se upošteva? Doga več nese. Ja, pa zdaj tako je. Ne? Za, recimo, jaz bom dve stvari izpostavil, recimo za 2022, ker sem bil predlagan, pa so me pol tudi sicer zbrali za najboljšega sommelija strani francoskega vodiča Gomilo. To moram reči, jaz ti bom kar kolegica rekel, ker je sommelijka, tako kot jaz. V Sloveniji je predsednica Mira Šemič. Ne? Ona je drugače odprla ekspozituro tudi dol v Srbiji. Ženska z nadvse velikim znanjem in srcem. Tako da se je res lahko zahvalim, da so njeni ocenjevalci najdel to pač v meni. Jaz sem bil zelo prijetno presenečen, nisem to nikoli pričakoval, ampak po vseh teh letih vlaganja truda, to zgleda tako, da recimo za Gomilo dotično so hodili njeni ocenjevalci od restauracije do restauracije, pa v bistvu sprašvali natakarja, recimo v tem dotičnem primeru mene, kaj tu je tisto gor dol, pol pa odnos, ali si prijel plašč pa sleku gospoda damo, ko so šli pa, ko so šli v bleku, ne vem, skrbel za čistočo tu gor dol. Pol je najbolj pomembno tu, ne? Da če daš ti neki na vinsko karto, da ti veš, kaj na vinski karti imaš, pa svetvet. Ne? Najlažje je danes, tule bom, pa nimaš pojma. Ne? Sej, noben ni bog, da bi vse vedel, ampak je pa fajn, da saj veš, zakaj imaš nekaj na karti, kaj lahko daš komu zdravom, oziroma kjeri jedi, ali za meditacijo solo, ali pa za wine pairing s hrano. Ne? To je, ker naprimer mišljen za kuharja, je to za sommelija na isti tako, način. Na isti način. Prav, oni pridejo najnajavljeni na določene tako, restauracije, izberejo določenega izkušnjo ocenijo. Tako. Ampak in pol ponovijo večkrat, ne? Večkrat, ja, seveda, ne. Enkrat ni merilo, če enkrat dober, ne? Ja. Si mu kdaj cviček predlagal? Jaz tujcem vedno predlagam, recimo, če bi ono gor dol, da pridejo pa gor dol, dajte probati, ampak bomo v štartu. Ne? Jaz, cviček je super za kombinacija, pa si želim, da si naši lokalni vrli vinari tudi na ocenjovanjih enkrat sliko v glavi predstavijo, da tradicija je, tradicija bo ostala, kako cviček mora biti narejen, ampak da so tukaj tudi moderni pristopi. Da ni vse sem star les, rabljen velik les, ono gor dol, da so tukaj tehnološki pristopi, ki lahko cviček popeleš v tako lepo stvar. Kot klet Krško. Ja, tako, kot je Krško, recimo Gruber, ker je naredil s cvičkom, pa z ostalo linijo, ki jih delajo, pa še ostali manjši vinari, ki to vse vleče vodilno silo za sabo, je nekaj odličnega. Ne? In smo imeli že na prvi cvičkari, ki smo skup stopili, ko smo delali ne, v Novo mesto, ta festival cvička, teden cvička, ki je bil, pa smo dali po strokovnem delu čez degustacijo, pa smo imeli dva ali tri tuja vina, pa cviček, je bemtiš, tuja vina, ko so na isti princip bila narejena ali pa podobno, ko so mešali belo rdeče, ceno do 25 evrov nabavna po flaši, ja pa vam povem, pišu, kaj je cviček, ki je bil 4 evre, pa bo zmagal. Pocenjujemo se, ne? In tu moramo spraviti na nek next level. In to je problem, ker si pa bojimo zaradi tega, ker si tukaj ne upamo to narediti. Kdo ti pa bo dal? Že 4 evra pa poče reče za cviček, to danes da bi gledajo. Jo, jaz tu dobim veš kuk. Ali pa v gostilni, da mu rečeš 15 ali pa 16 evrov za litr. Ena prohibicija bi rešila to. Zdaj pa vsak doma. Takoj, da bi vsak. Kaj moonshine je v Ameriki, ki se vle. Kaj pa tale sorta, zdaj mi šla z glave, italijanski, ki je podoben cvičku. Aha, ni sorta. Chianti je pa ne vem, od kjerega leta, mislim, od 2006, cirka, tam naprej ni več dovoljeno, da se noter meša bela sorta, ki je bila dovoljena Malvazija. Ne? Tako da Chianti je zdaj izključno samo iz rdečih sort, oni ta pravi pa delajo, bomo rekli, sem izune in edine sorte, ki je pač tam doma. Ne? To zmotno prepričanje z naše strani, ki so tudi na različnih društvih, pa tako naprej obelodanili, da je poleg cvička samo še Chianti eno in edino vino v svetu, kjer je dovoljeno, da se mešajo bela rdeča, je zmotno. Tu imamo vina v Avstriji, imamo vina v Franciji. Pa to so vsa podobna cvičko? Ne podobna po vkusu, ampak po metodologiji. Je pa cviček unikaten to, da ima alkoholno stopno po 10 alkohola, zato tega ga tudi mi na Dolenjskem kličemo, da je to najbolj močna brezalkoholna pijača. Ne? Ja. Prej si omenil, da če smo že pred cvičko, ne? Ena zgodba z začetki cvička ja. na Grmskem gradu. Ja, tako.
Tako tam, kjer bom jaz, v bistvu je moj dom mojega festivala. Ja, cviček je v bistvu smernice, drugač rojstvo samega cvička, oziroma tistega, po katerem je kraj tudi znan, pa to je Gadova peč, to je pač dejstvo. Ampak sami zametki, kakšna bi mogla biti pa osnova, neka baza, ki se je naredila, kakšna bi bil cviček, je pa naredil sam Bohuslav Skalitski, to je gospod, ki je bil za časa za Avstro-Ogrske določen na Dolenjskem, v Grnskem gradu, on je Čeh po poreklu, da je nadzoroval na novo naselit regijo, celo Avstro-Ogrsko po napadu Trsne Ušine nazaj z Trto. In on je eksperimentiral, to delo pomagal gor do levo desno in on v bistvu iz regije sam izhajal, ker je imel tega materiala tukaj dosti, se pravi vina, narediti najboljše iz tega, kar se je pač takrat dalo. In on je v bistvu naredil neko bazno zasnovo cvička, ki je danes pač taka, kakršna je. No, jo, še malo izobraževalnega programa, da vemo, kaj pijemo. Ne? Ja. Pa je kak poseben recept, recimo takrat za cviček, ali se je tu že zgubilo? Ne, recept ne, smernice so, ki obstajajo v tisti njegovi knjigici, se zdaj ne spomnim, kako se imenuje, ki je v bistvu tudi na razpolago, se so pol naknadne izdaje tudi ven prišle, no, bravo, prstek not, previdno, počasi. To znaš, nežno, prstek not, ja, vse to zna, le, to vam gre od rok. Ta imam večjo krn, ponavad, ne. Ja. Ja. Naš mani za to z velikim. Stara metodologija v primerjavi z novo metodologijo. Ja, se je spremenilo in procentualno in sorte in ono, to se je vse sperfekcioniziralo, ampak tukaj smo rekli, ne, stara metoda je vedno bila taka, da ljudje so v vinogradih spremljali, kjera sorta dobro dela, kjera ne, in so čez leta to ven metal. Cviček se je pa tako delal, da ljudje enostavno, ker so dela za preživetje, so imeli kot kmetje toliko ogromno dela, da niso imeli časa vsako sorto posamezno poberati, ker enostavno ni šlo čez. In so pod angliškim imenom se temu lepo reče field blend delali. Kaj to pomeni? Vse, kar je bilo v vinogradu posajeno, so hkrati pobrali, ne glede na to, ali bilo dozorjeno ali ne. Zgledovali so se po tisti sorti, ki je bilo več in to je bilo to. In v originalu je bil cviček tako tudi predela. Vse se je pobralo bele in rdeče, sorte so bile te, no, to je bilo tu. Bohuslav Skalitski je pa rekel, ok, pa dejmo pa tu narediti tako, da bomo pa to posebi, tu posebi in pol cak naprej. Ne? Enkrat sem prebral, da imajo ženske 2,5-krat boljši voh kot moški. To ne vem, kolikrat več, ampak zdaj, ne vem, ne me kdo popravi, no? Ja, imajo pa čutila bolj izostrene. Kako se to zdaj odraža v poklicu someljeja? In če jih je, verjetno jih je manj, ampak... Jih je manj, zaradi tega, ker je to predvsem zelo naporno. Tako bom rekel, jih pa imamo radi, no, someljejke. Pardon. Ja, ne, to je problem, veš, kaj sem recimo moja, kaj je v moje življenje prišla, prej ni poznala vina, jaz tu ne bom ono gor dol, ne, pol pa jaz kaj vedno pravim, once you go black, you never go back, ne, je veoma mater in pol pridem domov enkrat, pardon, po noč, sred poletja, razumeš, ves naspideran 12, 13, sem delal, se ni panike, ne, žejem, ko vam pil, grem po tuš, pogrem flašo, pa rečem ti, mislim, v hladilnik po flašo v vitrino, rečem ti, ko boš z mano kozarec penine popila, ne, jaz sem pa tako tehničar, pa ker sem zmatran, ker tako bletnem, ne, ej, ti ne bom, mi ne paši, ne, jaz pa zagrava flašo šampanca in vzavam kozarec, gledam na balkon in veš, kaj se zgodi? Jo, tu pa ne boš sam pil, ne, ali če že ne ve, kaj je dobro, pa ve, kaj je drago, ne. Ja, razumem, tako da povje, imejte dve stalaži, svojo, ki je itak njena, pa imejte pa še svojo, ki pa sploh ne vezajo. Ne? Ja, tako. Ne, so milejke, so top in so celo bolj zverzirane in pa zadeva je ta, da so ne samo bolj dosledne, ampak pedantne. Cek, oni niso unavejca, bo tukaj, ja, tukaj je in tukaj mora biti. In glede tega, kapo dol, lahko bi jih bilo več. V Sloveniji jih je sicer nekaj, meni je najbolj, bom rekel, simpatična, ki je zelo skromna, ena kolegica, ki dela v Hiši Franko sicer, ne, ki je bila prej tudi pri Jorgu Zupanu v Ljubljani, pa je šla pol nje delati, mislim, tu je, ne moreš videti, ne, pa bi se lahko uveč dala, kukar je, ki je res skromna, ampak mi je pa všeč, ker z njo, ker smo bili zdaj nazadne na eni degustaciji Slovenska velika lega, v vinskih leti Marof, v Mačkovcih, pa je na sport mene sedela. Ej, pa to je tudi najbolj je fajn, veš, ker mi somljaj iščemo v vino vedno dober, ne.
In pa, ja, pa kako bi to povedal na ta način? Ne. Tup, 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 tako je. In to je top. Hita zgodbo zaključiš, pa greš naprej, ne? Mm, ni ovinkarjenje. Ni ovinkarjenje. Prej bo bolelo, prej bo šlo lahko čez to. In ženske so okoli tega vedno strikne top in zaradi tega mogoče tudi pri selekciji malo bolj dovzetne, pa ne oskogledne, ampak bolj strikne, s tem rečem. Ne. Reče, ne, tu bomo zaradi tega, ker je tu in utemeljil in gremo dalje. Mi včasih smo deci na pol, zakaj? Hočemo biti malo pičke po duši, zaradi tega, da vsakmu ustrežemo, po drugi strani pa nočemo biti oni, ki bomo pa po mizi udarali. Ne. A čeprav moramo, mogli bi. Ne. To je pa lahko plus in minus. Kaj pa podmladek na Smiljevo? Imate tudi kaj v tej smeri, razvijate? Pomankane kadre, mladi, posod. Ja, ne vem, da imate v srednji šoli kakšne tele krožke ali pa kaj podobno. Nač v tem. Moram malo popiti, čamo. Krožek. Srednji šoli mladoletnik. O, mislim, bi joke, pizda. Zdaj bo lahko un za brez alkoholna vina. Ja, ne. No, jaz tem tako rekel za podmladek, ne. Jaz imam sina, ki bo 5 let star, pa hčerka bo 3. Pa je moj sin že 2 let nazaj, se spomnim, nikoli mu zavl. Sem sodelovca dobil na obisk, pa sem rum natočil. Zobrnem, da flašo pospravim, ne. Me ta mal, da me se da sliš, ne. Stari štampar le ruk. Ruma, veš, kaj ga je streslo? Prav tako je delo. V minuto je tako delo. Mu dam vodo hitro za popit, meni nič ni bilo jasno. Še slabši. Rekaj, da še enega. Pride čez 5 minut nazaj, reče, oči, jaz bi še, jaz prosim. Ne? Ja, glede na to, da je vpisa, če dalje manj na gostinske šole, jaz vidim problem samo v tem. Dolga leta so gostinci tako ali drugače, večji, iz večjih firm ali pa privatniki, ta poklic degradirali. Lahko na glas rečem, pa me ni sram, lahko me zaradi tega skurca je kregajo, kakorkoli, ampak ne vem, najlažje je gostin, mislim, enemu zaposlenemu da tako plačo, medtem, ko so oni velik sep utural, ne, denarja, pa imeli vikende na morju, pa jahtico na morju, pa to ono gor dol na plečih zaposlenega. Ne. Zdaj, ko je bila pa korona, pa je vse to malo spucalo, pa pride človek, ima 2 levi roki, pa hoče 15 evrov na uro. Ne. Pol se pa pravi, kje je tukaj šlo vse v maloro, ja. Mislim, ne ta isti človek, pa ne rečem, jaz imam srečo, da sem zaposlen, ker sem zaposlen, plačo imam, če plače na 10, pa če pride 10 na nedelo, dobim plačo že 8, dobim 5, na petek, no. Res imamo srečo to, da dotični someljeji, tisti, ki smo dobri, imamo službe, pa za nas nikoli ne bo vera, je pa kadra če dale manj in to je pa krivda v aspektu, pač bomo rekli, našega šolstva, zato je, ker knjige niso prevetrene. Naši učitelji, mrsikateri niso bili dlje kakor do pašmana. Žal, tudi gostilne druge niso videli, kakor na poti dol. Pa to je že daleč. Pa z vsem spoštovanjem, ki imam do njih. Ampak človek, ki pride za poklic kuharja, mu ne smeje odvzeti volje, ki pride prvo leto na prakso, da mora tam sem črno posodo pomivati. Tist, ki bo sem posodo pomival prvo leto, mu bo vse dol palo, bo sem čakal, da sredno naredi, pa da gre nekam drugam. Za natakarja je isto, da bo sem mize pospravljal, pa pribor poliral, pa kozarce poliral, ga mine. Nismo Japonci. Ja, ali pa kaki zapečeni, ne, indici. No, zdaj pa, zato pa imaš, da je agencija, ki ti jih pripela v 4 mesecih. In največji problem tukaj vidim, kako stimulirati mladino je, da ko ti vpis dobiš, oni bi mogli 2 stvari narediti. Prva je ta, da če greš za kuharja ali natakarja, naj bo, ne vem, 2. ali pa 3. letnik, zelo zgodi naj bo to, pelati v eno restauracijo, ki je vrhunska, in jim pokazati, lastnik restauracije, mora pokazati njim, prite sem, pa on roke zavihati, pa iti odzadi, lejte, dragi študentje, dragi dijaki, to sem pa jaz delal, pa da on malo pokaže, in jaz sem to delal 15 let, preden sem prišel do Šporhajta tamle, ali pa odspredi, da sem ga osta stregu. Da vidijo, da je to dejanski proces. In to v štartu. Potem jih pa posede ta isti človek za mizo, s perfoksi, in potem jim postreže to, kar zna. In pridajo vrhunskih natakarji, pa celo pol kuharji z backstage-a, da se jih predstavi. In da vsak pove zgodbo, lejte, jaz sem rabil tukaj, da sem do tega prišel, ampak mi je zdaj majka. Zdaj pa že vsak pričakuje, da pride v šole, pa da bo imel še svoje pomočnike, da bo drugi zelenjavo rezal, pa pripravil, da bo on... Gordon Ramsay. Ja, Gordon Ramsay. Žal, jaz sem pri njemu v Londonu bil, pa jedu v njegovi restauraciji in je vse BP, ampak pač to moraš plačati. Žal, pač pri nam v Sloveniji to ne bo šlo, zaradi tega morajo naši kuhari pa natakari. Pa zakaj ne bi šlo, pa se pogledaš
Ano Roš in podobne, pa cej, to je verjetno na istem nivoju. Ja, itak da je. Itak da je, samo Ano Roš ima, Ano Roš ima ekipo 20+. Zdaj mi pa pokaži, kjera restauracija v Sloveniji ima še ekipo 20+. Pa da to niso hoteli. Sovita. Ne? Razumeš, ne? In to je to. To je to, ne? In bon dons se bo mogel nekaj spremeniti, ker če ne bodo šole začeli zapirati in ko bodo šole začeli zapirati, kadra ne bo več. Jaz pa pravim, da v gostinstvu mora delati gostinstvo. Pa bomo pa sam pat staj še jedel. Ja, pa ono, ko greš na Hrvaško, pa naročiš sladoled, pa te vprašajo which flavor, ne? Pa ne zato, ker on... Ja, ker misli, da ti ne znaš Hrvaško, zato, ker on ne zna Hrvaško. Zato, ker on ne zna Hrvaško, ne? Ja. Pa se imamo tukaj lep primerek, ne dalec stran, ne? Na Dolenskem, na enem lepem otočku. Pa kaj naj? Nisem jaz tukaj, da bom tu ocenjeval, pa kaj? Vsi si zaslužijo priložnost na obličju zemlje zaslužiti svoj kruh. Ampak jaz bom tako rekel, jaz če bom šel v Nemčijo delati, bi pričakoval v Nemčiji, da sem jaz nemško naučil. Če bom prišel v Slovenijo delati... Se to bo sploh pogoj, da boš tam lahko delal. Dam tam lahko delal. In isto pričakujem v Sloveniji, da če pridem nekam, pač sorry. Thank you, come again. Ja, ne, nič narobe, ne. Ampak pač... Nek nivo je pa treba... Pač met, no, pa rešpekt. Ker če ne, ni fora to. Ampak mi bomo zgubili tisto bit, kaj dejansko bit Slovenc. Sam cviček boš ostal, še cviček ne vzamejo, pa je pa konc, pa lahko ugasnemo luči, pa zaklenemo. Zaklenemo kevdre. Kevdre, zaklenemo. Pa ne bo več kevdre podcast, ne. Ja, ne. Top tebe v cvičku. Tako da ja, ne. Veš kaj, jaz sem tle zdaj imel ene pet jedi pripravo takih. Lahko je še prej, ti tule odpreš. No, bi še mogoče smo te kulinarki pomenil. Zdaj jaz prej nisem toliko mogoče spremljal vse te kulinarike, pa kaj se dogaja, pa kaj se ni dogajalo. Pa mogoče so zdaj te odprte, se pa ne odprte restauracije, tedni restauracije. Tedni restauracije, ja. Pač mal mogoče te širši javnosti odprle to, ta kulinarični svet. Zdaj ne vem, ali je ta svet že prej bil, pa res mogoče glih nisem opazil, ok, tudi finančno in starostno in tako, ali pač tudi dejansko ta nek boom, ki se zdaj v zadnjih letih bolj, ne vem, prikazuje ali pa pač, da se dvigno vse skup. Dvigno vse skup. Ja, mladina definitivno postaja čedalje bolj izobražena. To je pač napram vsem tehnološkim vidikom in razpoložljivostjo informacij, ki jih imamo. Dejansko ljudi to pač zanima. Se pravi, kulinarika v vseh segmentih. Ne? Ker jaz bom tako rekel, še eno stopno bom šel več, da kulinarika, se pravi, hrana pijača, to je pač umetnost. Ne? In dons, če veš, kaj dobro piješ, kaj dobro ješ, imaš zelo, zelo lep dober vzvod pa povod za sklepanje tudi izven te branže posla. Ker na koncu koncu, če gledaš, kje so se največje vojne pa ljubezni vedno dogajale. Ja, tako kak je dobro podcast za mizo ob dobri hrani pa pijači, ne. Sorry, roko na srce. Samo lahko je pa tudi preprosta hrana dobro. Lahko je preprosta, lej, to je pa tu, ne, kaj rečemo kočina povera, oziroma hrana revnih, ne. Ampak, lej, don skačla v kišče. Najbolj simple, dobro domačo salamo, kaj v trgovini več ne dobiš. Najbolj dobro... Če poznaš, koga povej. Ne, bomo pol. Bomo pol. Ja. In to je tu. In mladina, tako kaj si rekel, teden restauracije pa poanta, da nudi svojo kulinarično izkušnjo restauracija za neko simbolično ceno. Sleherniku. Sleherniku, tako je. Mal vkus tudi, mislim, mal... Da izkusi nekaj, kar si sicer ne bi mogel prvoščati. Mal luksuza, mal umetnosti, mal vsega. Tako, ne. Neka opera, tako kaj so včasih hodili v opero, greš zdaj na teden restauracije. Tako. In dobiš neko izkušnjo in tako imenovani insight, ne? Greš v Finka, greš v JB-a, greš v Zemono itd. in tako naprej in vidiš, kako in kaj, ne? No, meni je draž ful zanimivo, se pa zdaj 10. sezona, mislim, da Masterchefa. Ja. In v bistvu je tako res pač vicet nivo prve sezone, ki, ne vem, v finalu je človek naredil svojo testenino, ne, in so bili vsi oni natakeri, tile šefi, pa sodniki, no, wow, lekej svojo testenino naredil, pa če v 10. sezoni, če ti, ko prideš prvič na prvo že kuhanje, že na prvo kuhanje ne narediš pašte, si ono, pač kaj ti sploh kaj delaš, in pač, ne, zdaj, ko gledam, je res, to so take stvari, ka... Kaj pol še gledaš? Ne, ampak zanimivo je, kako ja, res, v bistvu se v 10. letih, ali pa kukaj pol, se bo, se. Je tu se nivo dvignul, ne, in pozdaj se lahko res pomisliš, kuk se, zaradi tega se bolj vprašaj, če mogoče res v temu zadnjemu času vse skupaj. Vse pogledal sem, skup 10 let nazaj ni noben svojega kruha pekel, zadnjih par let vsi imajo že svoji druži, pa
ne vem, kaj ustvarjajo, pač se je super, ne, pa ko gre vse naprej, pač ljudje so najdeli neke hobije, ki so se poglobili bolj noter. Ja, ne, pa se je pravi, meni tu ful fajn in upam, da. Pečke za pice. Pečke za pice, lej. Ja, ne. Zdaj že težko dobiš slabo pico v neki, mislim, slabo. Včas si težko dobil dobro pico, zdaj pa težko dobiš slabo. Slabo, ja. Tako kot za avto pravi, danes ne več slabega avta, zdaj pa sem pač kaj celo prvošaš. Čeprav je halo, halo, pizza, ki je že 20 let tista, ej. Ej, ni, ampak smo se hitro datirali. Lani ali pred lani so zamenjali pelate in je bila razlika, kratek čas pa se hitro navadili. To sam so milje za pelate, okay. Zdaj že. Ne, res, je bilo začutiti, ki je bila, ena zamenjava je bila, pa mislim, da celo pri seru so nekaj naredili. Ampak, da, ja. Ampak ser je bil isti. Zdaj, isti, ampak isti pizza, da ga ču globalno gledaš, jaz se spomnim, jaz sem zdaj 40 ko brnu, jaz se spomnim, ker sem imel 12 listar, ista je, tako kot sem rekel, stari. Ista. To je po moje eni nedini artikel, poleg McDonald'sa, da izkusi isto. Konstanta, ampak tu je impresivno. Kaj to je elektropeč? Ja, elektropeč. Ja, ja, ja. Ne vem. To... Ampak vsaka pizza paše ob svojemu trenutku. Včasih ja, ti paše napolitana, včasih ta elektropeč pa imaš... Čisto do vzdušja. Čisto do vzdušja, res. Ja. No, zdaj jaz sem to pravil teh nekih pet naključnih jedine. Bravo, pa boš, pa boš ti na hitro, da sem povedal, kjero vino bi zran dal. Ja, sem mislil, da mogu skuhati. Ajde, pizza margarita. Pizza margarita. En full hood sauvignon ali pa pinelo, svežo. Piš zraven, piš. Čevapčiči. Čevapčiči, cviček, stari moj. Da ubije. Res, da ubije. Ne, kislinca lepo unu, gor, dol, tu lahko piješ, lega. Losos. Losos, en full hood, recimo provansalski roze, če bi šli na eno lepo klasiko, drugač pa bom rekel, slovenski roze so zdaj v samem vrhu, tako da lepo leden, ohlajen. Bruničeva pita. Bruničeva pita, prijatelj. Cviček. Ne, nekaj sladek. Sladek, ne. Ne. Zdaj, za Bruničevo pito bi šel pa, jaz to dva segmenta, ali bi šel tako malo mednarodne vode, pa bi dal nekaj čist tako malo fortificiranega, alkoholiziranega, ker smo glih pred zvoni pred na terasi imeli debato v Maderi, nekaj bi šel na nek lep čisto osnovni Ruby Porto, drugač bi šel pa na en tak lep predikatek, pa bi dal en izbor na aromatični strani, tako da je malo več sladkorčka, kot je od same pite, da sladkorjem okus borovnice pospremi pa poplahne, pa ti usta opere na nov nivo, da ima spet kot novo grižlaj. No? Tako da tukaj bi dal spektr zaradi aromatike, ki borovnica diši, ne? Bi šel zaradi teh temnih sadežev v Porto, če krubi super zdraven, medtem ko, če bi dal klasika za damski svet ali pa tako za generike, nek lep, ful dober pozna trgato ali pa izbor muškatek, super. Čeprav jaz bi šel celo v raj osebno na Sauvignona ali pa celo na zelo dober sladek Trminc. Ok. Kaj pa Janžovc? Pa dobro, kaj mrzo, ne? dejmo malo... Jaz sem še eno. Pad Thai. Pad Thai? Tu se slog da. Da, ampak zelo težko. V teh stvarih jaz vedno rečem, sploh če bi bil malo pikanten, da je zdravim, pa to ne vem zakaj. Sorta med belimi sortami v svetu, kao mislijo vsi, da je gospod Chardonnay, ne? Pa ni, ne. In bi zaradi tega, ker je ful univerzalen pa dober, zaradi lepe prijetne aromatike, pitkosti, mineralnosti pa lepo kislino, ki lahko tudi sladkor uravnava kdaj, Riesling. Top Riesling bi dal izravno. Sarma? To moraš pa gledati, kislina, jaz bi šel spet na cviček, zakaj pa ne? Cviček. Kam se pol paše cviček? Pa cviček ti je res univerzalen. Res. Mislim, to je tak švicarski nožek med vini. Ja, bravo, sem, ki ga ne moreš tako užebljati. Ne. Ja, mislim, lahko ga prisrčam, kaj, so ne. Se hitr se gre. Ja. Dejmo, jaz imam še eno sladico, ampak malo drugačno, tiramisu. Tiramisu? Veš, to je pa spet ta segment, ne? Portoc. Kaj, ne? Jaz bi šel na portoc. Ampak jaz bi šel na drug stil, kot sem prej pri borovnicah. Pri borovničevi piti, ki si omenil, jaz bi šel ali na beli porto, še raj bi šel pa na toni porto, se pravi portoček, ki je oksidativno staran, se pravi mnogo, mnogo, mnogo let staran, da mu barva že zbledi in dobi te nati oreščkaste tone, pa malo po kavici, pa tek, ne? Tako da jaz bi dal 21 let star toni porto zraven. Okay. Odlično, zdaj zraven tega narezka vredno cviček. Ja, pa, ne, jaz sem še razmišljal, če jaz kaj vzeti, pa to pa sem rekel, ne bom. Kaj boš pesek na plažo nosil? Halo, ali pa golobo v Benetke. Dejmo iti še pop-up festival, wine festival. Ja, tako. Je pa, to je pa moj otrok, če lahko rečem, poleg mojih dveh srčkov, ki jih imam doma. Ne? Mi karte že imamo, bo je.
Ja, vima, halo. Pa mi brez kevdra ni, halo. Ja, tako. Ja, Pop-up Wine Festival se je rodil, letos bo bil 8. leto organiziran zapored. Kje? Minus korona, na Grmskem gradu, 31. maja. Novo mesto je zvečer. Novo mesto, tako, ja. Med 3. uro popovdne pa 9. zvečer, tam cirka 40 vinarjev, pokrili bomo Makedonijo, Hrvaško, slovenske zamejce, Slovenijo pa verjetno še kjer v drugo tujo državo po Evropi. Za tiste bližne, ki si bote karte zagotovili, ne, grete lahko na Facebook, na Pop-up Wine Festival, pa bote videli, je pa še prevoz organiziran. Ne, tako da, ne, če bote s kevdra prišli, da ne bote vozil, javte prej, pa vas bomo dali na seznam in bote dobili šoferje domov z avtočkom, vas pele na festival in pol domov. Kaj pa v kevdra naprej, mislim. Kjer, vaš kevdra, ja. Da ne bote rabili biti unne. Ampak se ne rabi biti sam iz noga mesta, da sem ne, prije. Ne, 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 vse posod, vabljeni vse posod. Smo pa en izmed redkih festivalov, ko letos tudi širmo lovke, oziroma brand širmo, tako da 31. maja, pač klasično zadnji petek v maju, v Novem mestu, 27. aprila pa v restauraciji Šobec, Kamp Šobec, Gorjezka. Malo že zaradi tega, ker sem jaz gor kariero imel. Generalka. Je pa generalka prva, tam je prvi pop-up Šobec, za drugo leto bom pa, bom rekel, pa še pustimo karte odprte, pa še eno lokacijo v Sloveniji napadam, ampak mogoče za naslednji podcast. Odlično. Brusnice. Boš bil tiho, boš vse povedal. Nijo če stražo. Ja, lej, to pa res, ne. Janeč, hvala za udeležbo. Ej ne, hvala vam za povabilo, mi je bilo vesele. Vodoma še zaspit. Bom, ja, da ne bote karte pozabili, ne, za festival, slučajno. Imamo pa tudi nekaj zate, ne. A dej mi je. Ena malo brandiranga, Slaško. Kevdar podcast. Za vsazga obiskovalca. Tu gre pa zdaj le takoj doma v vitrino. Tako, tako. Ne obljubim, pa če bo zdržal do konca tedna. Ja. Je super, hvala. Če prej, ne. Zdaj, s to tvojo energijo in ki žareva tudi ta majca, srajca. Ja, to mi vsi pravi, jaz imam da take žive barve. Da... Vidim, zakaj si postal na ta, kar sem je leta. Ker ja, ta odnos verjetno z gosti je... Na... To je, kot hobi postane poklic. Ja, se to je to, ne. Jaz te doskrat pravim, moje me bo za všesa, ko bo ta podcast poslušal, ne, ampak jaz, ko pravim, zdaj sploh, ko imamo otroke, ne, se tudi ona se na šiht hod spočiti, jaz pa tudi. Ja, ne, to je kruta realnost, kjerkoli bo tu za njihov od staršev, kukor jih imamo radi, nam pa še v njih svojih 5 minut, je pa res, da bi pa za njih vse naredil, ne. Ampak je res, tudi dan, ki ga preživiš v službi, ki jo imaš rad, v bistvu dejansko ne hodiš v službo, ne, ampak uživaš v tem. Tako da, to je, meni je najlepša stvar, ki lahko na vas, kukor ste naši gosti, ki pridete iz vabem na smešek, pa ki pridete not za eno energijo, vam grete pa še zvečjo, v pozitivni smeri seveda, ne. Ja, in to je to. Jaz imam pa slogan za Pop-up Wine Festival, tako kot imate vi svojega za kevdar, ne, podcast, jaz pa pravim, ne, Explore Wine, Discover Life. Simple, ampak čarob. Neč, to je to. Čin. To, čin. Se vidimo na festivalu. Vidimo na festivalu. Čau. Jošk, sod te pušča. Jošk.